Fotografija ima tisto moč, kjer se spomin poistoveti z našo domišljijo tudi in s tistim časom, ki je minil. In ta moč fotografije se kaže še dan danes, ker je v bistvu moč tistega spomina, moč tistega dogodka, ki ko se enkrat fotografija gleda, se tudi okoli te fotografije prepletajo razno razni dogodki in spomini, ki so okoli nje. Tako da je nekje projekt porodil se v bistvu pri obrazih Kopra in sicer čisto iz enega logičnega, a pa enostavnega razloga, kajti jaz sem imel precej mojih fotografij, ko sem bil še otrok, in zelo me je zanimalo, kako stvar, v bistvu, kako okolica izgleda zdaj napram tistem časom takrat. Da ob občinskem prazniku, ki je praznik vseh nas, vidimo, kako smo odraščali, kako se staramo, kako dihamo, mi in naš kraj. Perché vedere le fotografie di ieri e confrontarle con quelle di oggi ti danno un'emozione forte. Non essendo isolana, ma isolana di adozione, ho sentito quello che Natasha ha detto, il calore che la gente di Isola ti dà. E mi stanno venendo i brividi sulla pelle. En tak lep občutek, vzdušje, prav fenomenalno, res. Čudovit projekt, ki je zelo lepo povezal Izolane, zelo povezal vse, ki so danes prišli, ima tudi vse tiste, ki so sodelovali v projektu. Res, vse čestitke Zdenku, da se je lotil nečesa takega, da si je vzel toliko časa, da je vse te ljudi kontaktiral, jih zbral na kup. Jaz si predstavljam, da je to bilo res eno težaško delo, ampak mu je zelo, zelo dobro uspelo, po mojem. Glede na odzive ljudi danes, fenomenalno. Dobro se spominjam začetkov, ko sem začel pri Izolanih in Izolankah z projektom, kajti to smo začeli nekje februarja 2013 in seveda najprej sem začel pri znancih in prijateljih, tako da so mi oni najprej dali en spisek ali pa en začetek kontaktov znanih Izolanov ali pa tistih Izolanov, ki so jih oni poznali. Seveda, začetek je malo težek bil, ampak počasi se je potem ta mreža Izolanov razpredla, tako da sem prihajal od enega do drugega in vedno več Izolanov je bilo vključenih v ta projekt. Pravzaprav so mi solze prišle, ko je Enzo pel Le soline so ostale, to pa res, ja. Poven emocij, poven vprašanja, se spominjaš, kako je bilo takrat, kdo je bil zraven tebe, kje si bil. Iskanja starih obrazov, tudi tistih, katerih ni več, skratka, enkraten večer. Solze? Skoraj. Na določenem momentu skoraj, ker se vidi prijatelje, ki so bili in ki danes, ki jih tudi ni več. Posebno moj prijatelj, ki ga ni več. Zelo bi želel, da bi bil z mano tle, ampak tako je. Dejstvo je dejansko, da je bila sala nabita pozitivne energije. Emocija zaradi tega, ker je na sliki tudi moj pokojni oče. Emocija pa tudi zaradi tega, ker tako kot jaz rastem, raste tudi drevo, ki je bilo takrat osojeno. In če takrat je bilo tako majhno, ne, danes ga komaj objamem. Ne. Tako da moram res pohvaliti Izolane za vsem sodelovanju, ki so mi ga dali in za vsem spoštovanjem jih v bistvu potem bom pohvalil, kajti sodelovanje je bilo enkratno in marsikoga in marsikaj sem potem spoznal tudi glede Izole, marsikatera prijateljstvo se je stkalo iz tega. Tako da je projekt večplasten, kar se tiče prijateljstva, kar se tiče druženja
in kar se tiče tudi same zgodovine in identitete kraja. Projekcije so bile super, čestitke za Zdenkota. Enkrat je bilo, spomini so bili več kot živi, več kot enkratno. Super, super, vse super, boljše ne bi moglo biti. No. Čustveno se ne da povedati, enkratno, enkratno. Sama izvedba projekta Obrazi Izole je bila logistično kar zahtevna. Kajti Izola ima v bistvu tisto staro mestno jedro, okolica je pa zelo, zelo spremenjena. Se pravi, okolica, govorimo o okolici okoli ladjedelnice Izola, pa tam nekje do avtokampa in na drugi strani od Lonke pa do San Simona. Ta del Izole je zelo spremenjen in zato je tudi logistično bil malo težje opredeljen. Kajti tiste fotografije iz tistih časov, ki so bile fotografirane na tem območjih, je čisto drugačna sprememba v bistvu. Zelo, zelo velike spremembe same okolice. Super stava, prav tako, ti vzbudi čustva, ne, ko vidiš Izolo, kako se je spremenila in ljudi, ne, tako da pozitivno. Dosti se je spremenila in je tudi lepša. Takrat je bila na lepa vas, da je na lepo mesto. Skoraj vse ljudi sem spoznala in mi je drago, da so še nekateri živi, ki niso vsi. Logistika kot taka z ljudmi v bistvu je vedno malo problematična. V bistvu jaz ustrajam na tem, da ljudi vedno pokličem, kličem jih večkrat, da pridejo sodelovati, da v bistvu najdejo svoje fotografije stare. To je prva zadeva. Se pravi, najprej morajo najti fotografije, da potem vidimo, katere so te lokacije in kako je v bistvu fotografija sama narejena. Pogoj je enostaven, naj bo fotografija stara vidna, naj bo na fotografiji vidna okolica Izole, se pravi, da se vidi točno, kje je. In seveda ljudje, ki so pač gor, naj bodo vidni, naj bodo čim bolj očigledni, da se potem da tudi potem razbrati, kdo so. Otvoritev kot taka je zahteven projekt, kajti tukaj je potem vse skupaj zbrano od projekcije do videa, do samega programa z govori in z glasbenimi vložki. Kljub temu, da je bilo notri, je bilo gledalcev in obiskovalcev ogromno, zanimanje je bilo veliko med Izolani, tako da sem zadovoljen z tega vidika in samim potekom otvoritve, kjer je seveda slavnostni govornik bil tudi gospod župan Igor Kolenc in smo skupaj z voditeljico Natašo Benčič spravili ta dogodek do konca točno, in mislim, da tudi profesionalno in da so bili Izolani zadovoljni, kar se tiče samega dogodka in potem tudi razstava, ki je bila v treh galerijah, Manzioljevi palači, galerija Insula in galerija Ali. Indubbiamente quella di Rudy Bucher. In fanci fa il regalo, ma che ne poznamo? A uni? Ja, mogoče moj blogorko. Zlata, ne? Ceglarjeva, ko je bila v kupalkah, je rekla, lej, jaz imam fotko v kupalkah, ko sem bila mlada še. Sem rekel, ma boš tudi zdaj se slikala v kupalkah na San Simonu. Je rekla, ma ne, ne bom, boš se slikala, ker taka si bila. Je rekla, dobro, je pristala, je rekla, ok, slikaj me, ma ne me gledaj. Ne, mi ni bilo še zaradi tega, ker smo vsi ratali bolj stari in to vsi govorijo, se spomneš unega, se spomneš tega. Ne. Super, to je lep dogodek, res za Izolo. Mislim, tudi ljudje, večer, vse super, res.
Pri Izolanih mi je to navdušilo, da je v bistvu, jaz sem spoznal, da so to v bistvu ena velika družina. Kajti med sabo se vsi poznajo, vsak en drugega pozna. To je včasih bilo v bistvu domena, takrat se malo prebivalcev in tako da v bistvu med sabo se nekako vsi pomagajo in poznajo. Kogarkoli sem vprašal, ko sem imel fotografije, kdo je gor, vsi so vedeli, aha, to je pa ta in ta. Tako da to je eno tako navdušenje nad tem in druga stvar pa v bistvu pripravljenost samih Izolanov, krajanov Izole za ta projekt, se pravi pri sodelovanju. Nekateri sem, moram priznati, kar presenečen bil, da so prihajali in prišli iz drugih krajev, tisti, ki niso živeli v Izoli, takoj so predrveli v Izolo in takoj so začeli sodelovati. To so tisti ljudje, kateri več ne stanujejo v Izoli, ampak so nekje drugje. Jo sono un isolano, living in Chicago, in via purple 17, eating macaroni, fucking every morning, in via purple 17. Zdenko, čuti ljudi v svojo dušo. A on je zelo zahteven. Ja. Z njim je bilo pa kar nekaj dela. Ni bil zahteven, prav dober je bil. Smo se dali, nas je poslikal in je pošli domov. 5 minut je bilo fertik. Bravo, Zdenko. Ker ideja je njegova, ne? S Koprom je začel, z Izolo nadaljuje, morda bo s Piranom končal, pa morda bo po Sloveniji zakrožil. Fotograf, Koprčan, dela izolske obraze. Ne vem, zakaj ne. Ker je Koprčan, ki jaz sem Izolan. Ma, ni imel ene rumene maje, ali je spodjet, ali? Mu dovolimo. Že ki je dober projekt, mu dovolimo. Je zelo interesanten za vse, ki so prišli. Je en tak širok projekt. In mislim, da je lepo, da ima toliko energije, da bo šel tudi v Piran to početi. Ne? In bo ena osnova za en jutri, ki se bo lahko pogledalo tudi za nazaj, ima pero, bo tudi, če bo hotel eden ponoviti, v kakšne drugi obliki, ima že na osnovo, že nekaj zbranega. Ne? Kar sem pa odnesel iz tega projekta obrazi Izole je ta, da sem dodobra spoznal zdaj mesto Izola. Mesto kot tako, kot ulice, trge, v bistvu poznam zdaj marsikaj, moram reči mogoče tudi še kaj več od kakšnega pravega Izolana. Kot Koprčan je to ena velika vrednost, kajti spoznati kraj ne samo svoj, tudi druge kraje, recimo teh našem območju, je ena dodatna vrednost, ki jaz bi dal vsakemu, da preizkusi in da okusi to zadevo, v bistvu, da se potem spozna s krajem, poistoveti malo in v bistvu s temi krajani tudi malo druži. Druženje je pa tisto, ki je meni najbolj seveda odgovarjalo, to se pravi druženje z Izolani, druženje z ljudmi, katere sem spoznal in to je tista plus, tisti dodatna vrednost, kjer sem z Izolani tudi spletu prijateljstva in mislim, da se bo to tudi nadaljevalo. Tako da fotografija je kot dokumentarna zadeva zelo pomembna, zame osebno tudi, kajti s tem sem kot en kronist zabeležil marsikatero zadevo in sem spletu, če poistovetimo glede Izole, kot ribič, ki plete vaše spomine.